Že ljubi, a ne? Naredimo tako, da z rezilom noža, a ne, takole napraskamo tako, da odstranimo ta beli del in dobimo te rjave laske. Vidite, s konico noža vam jih kažem. Ja? Se pravi, je tanjše od čevanke za šivanje to? Je? Je gorljivo? Je? A je suho? Je. Suho je zato, ker je pod površjem tele bele skorje, a ne? In je zagotovo suho. In poleg tega je še prežeto z eteričnimi olji, a ne? Takole, vidimo, takele laski. Vzamemo kresilo. To boste zdaj prižgali. Kaj pa? In vedno si utrgajte še kakšen košček takole rezerve, a ne? Ali po tega koščka lahko bi vzeli takole en košček stran, a ne? Takole vzamete stran, zakaj? Ker tle zagori, da ta košček damo zraven, da nam ne bi tle zgorelo, pa pol nimamo ognja, a ne? A sem nekaj zamislila smešnega. Boš delil z nami, ali boš spremljal, kako se ogenj pripet, da ne bi pol izpadlo, da ne veš. Ja, sem se spremljal. Bo spremljal. Lahko se še vedno spominjaš, ampak spremljaj, ne? Pa meni treba, če že znam. Kako? Pa meni treba, če že znam. Ne vem, vse obladaš že. Ja, vam proba. Čakaj, probo znaš ali Ja, znam. boš pol se izkazal, koliko boste imeli izziv. Jaz pokažem tistim, ki še ne veste, in kdo stoji za mojo ritjo, nič ne vidi. Kako vidiš čez mojo rit? A vidiš? Dobro. Se pravi, z krasilom takole nežno, mislim nežno, srednje nežno, napraskamo noter nekaj magnezija. Ta prah pač. Ja. Lahko tudi z nožem, a ne, s krtom noža, a ne. A vi ste že... Evo. In takoj rezervo damo gor, a ne, oziroma tale glavni del, zato ker običajno tle lahko ugasne. Isto se pa za In- magnezija. Potem dajmo gor. Zdaj se je zažgala miza. Kaj se je? Če se bo zažgala Ne miza. bo se. Kako potemnimo nož, da vam še tole pokažem lahko, ne, na hitrcu. Samo takole čez tale brezov plamen ga damo, a ne, in vidite, da je čist črn. Zakaj pa mora biti črn? Ja, Zakaj? bi ga rabili. Zato, ker vojaki imajo črne nože, zakaj? Ja ne vem. Poloči. Ja, da se ne blešči, a ne? A je res? Ja. A te je miza vedno črn? To je črna čokolada. Se da. In na ta način, če imate tak svetleč nož, a ne? Vidite, koliko časa to gori. En takle majhen košček. Kdo bi smislil? Kdo bi si mislil, a ne? Ja. In ko naredite baklo, a ne? Baklo, za baklo pač razcepte vejo, a ne? Na 4 dele. To je zdaj to. No, to je za to. Zdaj ste videli, kako se zakori freza. Okay? Ste si vsem zapomnili. In kako nož postane črn. Se pravi, če bi imel svetleč nož, a ne, ga lahko na ta način zatemnite, kot vidite, a ne, ali pa karkoli kovinskega, a ne, hočete pač zatemniti. Zakaj? Je črn nož. Se pravi, če bi šel na sonce, bi si, če bi se svetil, bi zajčke spuščal, poznate kaj? Ja. Odsev, a ne? Ja. In bi se lahko izdal, nekje v grmovju ješ kruha, ne, ki si vojak, recimo, ne, pa salamo, režeš. Tam pa... Če bi pa črni, bi bil črn kruh pa. To si ga trgaš. Samo črna salama. Glejte, ta nož se dejansko, kot ste že v pravilu ugotovili, lahko tudi obriše, a ne? Sprav ga lahko obrišete, a vidiš, iz krpo ali pa z neko z vodo perete. Super. Tako, zdaj pa samo sekundo mi dajte, da se vrnem.
Prav, to je del veje pri boru, ki je noter v deblo pride. A ne? Se pravi, če tle deblo, moja roka je deblo, ta veja pride takole noter. Takole vam gledaj. Je moš odlom, a ne, da dobiš ta del ven, ki je čist zasmoljen. Kar sveca, gledajte, kako je. Ko bi en z oljem namazal, ne. Ko dobimo te opilke, vzamemo kresilo. In začnemo segrevati toliko časa, da zagori. Vidite? To kar dolgo gori, mislim relativno dolg, oziroma ko pogori, pač pogori. Ampak začetni ogenj se pa da zakuriti s tem. A ne? Je netivo, lahko drače pa zakurimo nekaj, ki je debelo, kaj svinčnik. Lahko, ne? Enako kot z brezo, sem mu pokazal. Drži? Ja. Kakšno vprašanje? Ne. Se pravi, vidite, da tudi če malo piha, pa to ne bo ogenj kar tako ugasnil, vidite? Aha. Ko ugasne, pa ugasne, ko pogori, pa pogori, a ne? Če nam ne uspe zakuriti prvič, pa pač še enkrat poskusite, a ne? Pa tretjič, pa, ne? Dokler ogenj ne zagori. Kaj pa, ko ni magnezija več gor na tem, da zakure? Na kresilniku. Ja, na kresilu. Prav, ko ostanete brez kresila, vam ostane kaj? Bow drill. Ali pa hand drill. A ne? Poznate vsi to? Ja. Letenje z trenjem, a ne? Rabimo še kaj? Lok, a ne? Kako ne? Ja, bovdri je iz loka. Ja, tako. Rabite, če takole ponazorim, samo na kratko. Boš ti z ene strani parjel, prosim, vrvico. Na to boš prijel. Držimo. Tako to naredimo, takole damo gor nogo, a ne? Da je deska čim bolj pri miru. Ko imamo lok, ali pa imamo lok kolega na drugi strani, ki vleče vse. Sam vse vleče. A vidite kako? Koliko časa traja, da se pripravi? 1 minuto, približno. Oziroma, kar vleče. A ne? Da se še komaj segreva, a ne? Če damo prst noter, je zdaj se tlele komaj malo segrelo, a ne? In zdaj, ker moje pozicije telesa ne odgovarja, a ne? Ni naravno, da stojim tako, a ne? Nimam nobene moči, a ne? Če stojim tako, ker ne moram niti pritisniti, ker me nogo ovira, ne? Prav na tleh se to dela. In najbolj pomembno je, da veste, da za pripravo tega kompleta rabite 3 ure. Da si tole troje pripravite. Kje je pol še lok, pa je vrvica. Je morate imeti vrvico, se pravi najboljše imeti kakšno parakord vrvico. Je vrvica, ki je sestavljena iz ovoja. No. Iz ovoja in pa 7 tanjših vrvic. Glejte, takole jih enostavno potegnete iz ovoja, a ne? Se pravi, če imate v zapestnici 2 metra vrvice, a ne? Ta vrvica zdrži 240 kg, če je takole, takale, napeta. 240 kg zdrži. Če je spletena tako kot to, zdrži 1 tono. Ja? Če jo razdremo, dobimo 7 tanjših vrvic ven, a ne? In vsaka od teh vrvic drži 15 kg, minimalno. In če želite, jo lahko še dodatno razdrete in dobite iz vsake teh drobnih še 3 tanjše. Vidite? Torej vsaka 5. Malo približno. Ne probavajte, ker se vam bo zarezala noter v kožo, ker imate mehko kožo, a ne, ste še mladi. Zelo je tanka in se vam zareže noter. Da se, ampak pravim, da pazi, če boš probavil, da se ti ne bo zarezala v kožo. Da mi ne boš jokal, sem se urezal. Opozarjam te. Da pa se. Ampak zdrži eno silo, a ne? A
Ampak ta sila je lahko tako velika, da ti prst prereže. Takrat ponavljam, ne boš pa ljubko, da te nisem povedal. Ste slišali vsi? Ja? Torej zelo močne vrvice, kot sem rekel. In če bi želeli to, torej najtanjšo vrvico od tiste tanke, še dodatno razrediti, jo lahko tudi še dodatno razredite do debeline ribiške vrvice, če hočete. Sprav, da je tanka kot laks, skoraj, da je nevidna. Tudi da eno postorjo vam potegneš, ne? Ej, kaj laks? A je vidite sploh? A ne? A vidite? Lahko pač naredite ali pa neko sprožilo, ali pa, ne vem, alarmni mehanizem, ali pa karkoli, ne? Če bo kdo pretrgal, vam bo tam ena škatla padla dol, ali pa ena pločevinka, ne? Pa boste vedeli, da vam je nekdo prišel v tabor. Lahko je ježek, lahko je lisica, lahko je medved, lahko je jazbec, lahko je pa človek. Medvedov ni tle. Medvedov ni tle. Ne, tako Na pravim. tem področju na blokah je bilo veliko. Ne, mislim, nismo jih videli, ampak ne jih bi bilo. Na blokah jih je ogromno, največ pa medvedk. Tam je največ medvedk, notranska pa na Kočevskem. Okrog medveda se bomo še pogovarjali. V glavnem, zdaj bo vaša naloga, prav tole smo za začetek pokazali, še ena stvar vam povem, za shark klot, se pravi, oziroma za oglenev bombaž, uporablja se za oglenev bombaž, zdaj v tem primeru imamo noter recimo oglenelo oglje, ki ravno tako funkcionira, se pravi, če ga prižgete recimo takole s kresilom. Evo je, ena iskrca ugasena. Veš kaj je problem, kaj je vlaga? Jaz lahko, vi ne smete. Mislim, jaz lahko. Jaz na lastno odgovorno što delam. Kaj polka ni več na kresilno magnezija? Glavno tle not je prišla vlaga, kakorkoli, tle čez tole lukenco, noter date z oglenev bombaž, pokrijete, naredite lukenco gor v kovinski posodi in vržete v ogenj. Pa se tle ven začne kaditi, čez to malo lukenco, ne more pa zagoreti, ker ni kisika not, ker je polno plina. Tako, ker je polno plina, ni gorenje. A me poslušaš? Ja. Je samo... Ne popolno gorenje. Če obikomuna se ti da... Ni tlenje, ker ni niti pepela ne dobiš. To je metoda pridobivanja oglja. Ja, oglja, Ja? Sprav, ko bi kuhali oglje, se pravi, kuhamo karkoli, ko ima noter vlago, jo sparimo, gre ven in pripravimo material do točke tik preden zagori. Samo ne mora zagoriti zaradi tega, ker ni bilo kisika. Ker je ves čas se noter kadila, smo rekli, in je mogel kisik zraven priti. Če bi dal une gobe drevesne, kako se jim reče, štoroke ali kaj so? Ne, drevesne gobe. Bi bile dobre, za to? Za iskro jed po moje, če bi bile res suhe, ja. Da bi jih kle not naredil, ne? Rabite pol 20 let staro pilo za železo. To je železo, kovinsko, A točen 20. In pa, ali pa še več. Zato, ker novejše pile niso tako kakovostne, kot so bile včasih. In nimajo noter toliko oglika, zato vam tudi iskre ne bojo hotle vrti. Te pa imajo oglik, noter več oglika, pa kamen, vidite. In zdaj boste videli iskrce, ki bom vsekal potem, Vidite? Vidite? Ena ta mala iskrca pržge to netivo. Ena mala iskrca, ne rabite ga prekrsilo, kaj je milijon treba, ampak tle ena, če imate za oglenev bombaž, Razumeli? Zakaj potem prej ni uspela, če bi samo ena radi? Zaradi tega, ker se je napila material vlage.
Kot sem že povedal. Če bi poslušal, bi vedel. Zakaj ostali vejo? Jaz ne vem, če. Dobro? Akcija. Ok. Ja, vzameš vato in jo čim bolj razsekaš. No in potem, ko je zadost, jo pa zakuliš. A zakuliš? A na mizi? Mislim, podlago potrebujem. Sem bil. Škatlico vzamem to. A naprej na škatlico. Samo za škatlico. Ok. Tu položimo tle pod tem kotom. Pogledamo tle, kje je. Evo. In vato gori. Ja, in se zakuli. Pogledajte, Ne, se ne potrebujem. A ste mi da zdaj razlagal? Easy busy. Ja. Sej je. Sej je. Še ne kompliciramo. Kaj? Kot je kolega povedal, jo vato na cefrate in pod nobenim takim ne delate tako kot kolega. Ja, no. To ni bilo prav učenje, ne? To nisi prav povedal, ne? Ja, se pa tudi da. Da se tudi, seveda, ne vem, če vzameš nož pa delaš ško, ne? Se da, ne? Samo mi ne učimo tega. Ne? Vsako kresilo ima zraven ploščico, ne? Na kateri piše, oziroma vsako kresilo. Naša kresila imajo ploščico kovinsko, se pravi magnezijeva palčka sestavljena približno iz 11 kovin in pa železne, torej kovinske ploščice, na kateri gor piše up, pomeni, da ta stran gleda proti vam. In ko začenjate, a ne, date kresilo vedno v sredino vate, vato res dobro nacupajte, vi boste zdaj to delali ne na mizi, ampak na tleh, a ne, lepo prosim. Prosim, da kaj ne zakrute, da ne greste preblizu tele mreže, a ne, da se zelo hitro vname. Boste kurali, ne skrbite, boste imeli dosti izzivov. Bo za oceno boste kurali, vam povem. A bojo kakšni težki izzivi? In kaj se zgodi, če zmagaš? Ja, ne boš pomil posode. To je tako nagrada. Glej, ploščico vedno potisnete do plastike, do ročaja. Še najboljše je, če naredite takole pest, a ne, z levo roko, če ste desničarji, a ne. Primete magnezijevo palčko takole in tukaj se nasme pol naš premika. Ko se premika, več energije zgubljate, a ne, in to je nesmisel. Ploščico date zraven na ploščato in jo rahlo, samo rahlo prezdignete, vidimo od spredi. Čist rahlo, naložite gor palec, a ne, in potegnete. Sprve. Ne pa, ne vem, nekaj tako. Vse to je što, kaj? Vse se da. Ja, glih pravi ti je povedal zdaj. On uči na drug način. Da se marsikaj. Ja, Pravilen način je pa tak, kot sem ga jaz pokazal. ja, res. In ni prav, da krivo vero učimo. Ja. Da se pa marsikaj. Tudi s kamnom. Ej, Žan, dekle pomagi, ko ne gre. Ja? Dela že 5 let, pa mu ne gre. Imaš prav obrnjeno ploščico? Ej, kako je rekel, da daš pest? Pest daš na tla? Tako, bravo. Prst daj bolj tukaj. Tako. Čakaj, umiri se. Si vato nacufal? Si? Yes, Sakura. Ok. Pokar daj gor. Žan,
Za kuro sam. Čakaj, samo malo, kar daj. Ne gre več. Da manje. Bolj pritisni. Čakaj. Daj probaj najprej brez vate iskrce narediti. Čakaj, to moraš imeti pod kotom. Kar imej pod kotom, daj. Probaj malo drugačen kot. Bolj daj prst na koncu. Tako. Malo manj nagen. Tako, tako. Pa močno, močnej. Daj tukaj na začetek. Daj gor, gor daj. Tukaj na začetek. Pa tiš, fino pritisni, pa potegaj. Bolj. Tako, evo. Evo, iskrce imaš, zdaj pa na vato. Evo jo, čakaj, sem malo. Kar daj. Gor, tiščiš, potegneš. Še malo. Kar tišč, pa potegaj. Ne, kar daj. S katerim delom delaš? Ja, ne, ej. Ne s tem, s tem. Tako, ja. Sej gori človek. Kar daj. Kakšna svoja to. Bravo, evo. Bravo. Še vedno gori. Jaz sem bil v vrhu. Ja. Se kupijo krasilo? Pri nas se lahko kupijo. Krasiv ti lahko cel življenje drži, če ga paziš. Žal, vidim. Ja? Ne gre. Kjer je trgovina? Tudi v trgovini, ja. Sam ne vem kateri. Čakaj, To tako moj nogne. tako ga daš pod kot. Pa na puno močno pritisne. Daj najprej pest na tla. Kuvato. Ja. Na, utrgaj si malo. Super. Evo, izvoli. Čakaj, hej. Lej, takole je pokazal, a ne? Kuvato se žan. Pest daš na tla, pa tako primaš. A je tako pokazal? Ja? Kar daj. Tako, bravo. Daš na vato. Malo jo nacufaš. Kar daj. Bolj pod kotom, tako. Okay. Pa najprej ga daj prskle, pa ga tiščiš dol, pa potegneš. Enkrat, hitrej. Čak, zdaj je vata že mokra. Močno moraš pritisniti na obe strani. To je bilo blizu drugače. Kar daj, malo hitrej. Ja? Je? Ja, za me. Ej, počakaj prvo, jaz sem prvi. Na, utrgaj. Še kaj vate? Ja, sem malo. Bolj po konci, da je kresilo, da bojo dol zletele. Tako, ajde. Kaj sva rekla, pritisneš pa potegneš. Dajva brez vate, bila iskrca, kar daj še. Bolj pod kotom, daj to. Tako. Tukaj ti treba pisati up. Sej A ne, piše. si piše, veš. V redu je. Daj. Daj brez vate, probaj. Teb se tukaj že dvigne. Probaj po celi dolžini dolju. Daj, tej zobčki morajo biti gor. To, evo, si videl, da je še? Ja. Kresilo mora biti na mir, ne ga dvigati. Pa v kjer je trgovina, se to i kupe? To pa bo bolj Laris vedel. Ej, kresilo, da je po koncu postav.
Lahko še eno, prosim. Daj počasi umiri. Pa ne gre. Bo šlo. Kaj to da gre zakujiti, ja? Krsilo postav po Ja, koncu. tudi se. Da. Trdno ga tišč v tla. Toti dve se gre to Okej. zakujiti. Daš pod kotom, to pod kotom, tiščiš in potegneš. Ajde. Aljoš. Ne gre. Kaj? A da bi tam najel aložo malo. Vato? Pač ne vato, da še malo več damo gor. Ne, to bomo pol ogne kurili, zdaj le samo vato. Daj bomo Ja, šli po... izvoli. Daj gremo v kosto. Ko vsem uspe zakuriti vato, gremo v gost. Kaj je to neko slabo krsilo, Zdaj je pa kresilo krivo, a? Ja. Sej so iskrce, daj. So to slabe. Te kresila so Treba dva. Ja, vato si slabo naštimal, daj si vato malo lepš. Ajde. Da ti prvi probaj. Da imamo jaz bom zdaj probal. Ne, še bo. Bez prsti strani. Ne, v redu je, daj. Evo, bravo. Kje je naš Anki? Daj palce, daj palce. Ne bomo palic kurili zdaj le. Tudi ko stegnete rok. Aj više od mene. Ja. Sem pa skoraj največji tukaj po moje, ali? A sem? Po višini. Kaj v dolini stoji? Ni, je dolini tihi. Vasica mala. Gornji vrh se kliče. In vse že mirno spava. Po 10 minut. Razen če je fuzbal, svetovno prvenstvo. Zdaj ga ni več. Malo pogledamo čez prste, ne? Zdaj ga ni več. Nažalost. Ni nažalost, kaj Španija zmagala. A si bil z Argentino? Glejte, bivak vedno postavite na ravni podlagi. Zakaj? Zato, ker noben noče v hribu spati, ne? Preveril bom, kako je ta bivak naš dober, da ti bo... Prav, zdaj se boste naučili postaviti bivak in na koncu bomo naredili preizkus, kater vodje bo bolj moker. Tisti vodje, ki bo bolj moker, tista skupina je avtomatsko zgubila in pač pomivate posodo po večeri. Enostavno, kapasno. A ne? Zato se potrudite. Se pravi, v prvo rogovilo postavite konec palice, ta drugi konec palice, vidite, sem tamle v prvo drago in z drugo rogovilo zajamete in palico, a ne? In rogovilo hkrati. In dobite obliko črke A. A vidite? In če se jaz potem gor naslonim, Ne moraš padati. ok, drži? Ja. To je zelo močna konstrukcija. Enako so bili zgrajeni tisti večji bivaki, ki jih zadnji vidite, ki so za 3 odrasle osebe. Eden. Ja. Ta je pa za eno odraslo osebo. Lahko bi za 2 otroka ali pa za enega otroka, no, kakorkoli. Vidimo, da je da so pač, če dobro pogledamo, od znotraj so bivaki zgrajeni tako, da imajo ob strani zložene takole taka rebra in služijo tudi svojemu namenu. Prav z obeh strani, če ti to pokažem. Takole, vse strani mora biti obrnjene, oziroma vse palce mora biti usporedne z vhodom. Če bo palca tako stala ena, potem ne moramo noter iti. Drži? Se strinjamo? Ja, strinjamo. Torej do konca gre lepo, po palici do konca, kot smo rekli, in ta palica, samo sekundo, ta palica tudi služi svojemu namenu. Če pride kapla vode na to palico, kam steče? Kam dol? Na vas?
Na vas. Na nos. Zaklapaš. Steče na spodnji del palice in po palici steče stran od vas, ne na vas. Zaradi strmega kota, kot vidimo, ne? Ker je skoraj navpično palica, skoraj, kaj da ni. In potem sledi, kot je že Žan prinesel, prekrivanje z vejcami za listi. A ne? Zakaj? Zato, da zaprete luknje. A ne? Pravi, prekrivamo z vejami z listi tako, da začnete od spodaj. Ko je dobro prekrito, greste potem malce više. A ne? In potem spet le dobro prekrijete. A ne? In na koncu zasujete vse skupaj z odmrlim materialom, to pomeni vse, kar najdete na tleh, zagrabite takole in prinesete gor na bivak. Od spodaj gor. Zakaj od spodaj gor? Ker če boste vi metali kar tako neki tja v tri krasne, bo prvi veter, ki bo prišel, vam bo pisal tisti listek, ki bo gor šel stol na vrhu, in boste imeli noter luknjo. In ko bom jaz vodo polival, bo šef zalit, ne samo mokar, zalit bo. Ja? Tako da, kdo se javi za šefa v prvi skupini? V prvi skupini? Šef je tisti, ki ima oranžno majico. A sem lahko jaz drugi? Pa mi nismo, ti nismo. Ti si njegov pomočnik oziroma vidi, da sta šefa oba. Ampak en se bo mogel dvaja vležiti na koncu. Se boš ti vlegel. A lahko se jaz Mu pomagaš voditi skupino, itak veš, kako je treba, a ne? Ne bomo zdaj rekli, ti si glavni, ti pa ne glavni. Oba sta glavna šefa, če želite biti oba. Ja? Velja? Ja. Ampak, da ne vidim nobenega z rokami v žepu, pa sam pamet soliti, vodi z zgledom. Pomeni, da to ti delaš. Kakšno vprašanje? Ne. Ok, nadaljujemo. Se pravi, vaša naloga je, da bivak prekrijete z obeh strani, kot smo pokazali, in tudi s tem odmrlim materialom, kot vidimo tukaj. Tlele v prejšnji rundi, mislim, da je tale bivak zmagal, je prišla od 1,5 litra samo ena kapljica na majico šef. V prejšnjem tednu. Tam pa enih 10 kapljic. Kako se pa noč pravči? Kako se noč spravi? Not, tako gremo, z nogami gremo nazaj, a ne? Noter, glava pride v tem prednjem delu, a ne? Ker je največja odprtina, noge se pa v zadnji not. In seveda pri takih bivakih vedno zakurite ogenj nekje 1 meter pred vhodom. Ne bliže, pa ne daleč stran, ker vas ne bi niti grel ta ogenj, a je res? Če bi bil predaleč. Če pa preblizu vam lahko kaj vname, ali pa niti ven ne morete prijeti, a ne? Ali pa da tebe še ponavlja. Še tebe zakuri, ja, lase, ne vem, trepalnice, dlake, ne vem, karkoli. Ok? Se pravi, imate 1 uro časa, obe skupini imate oba kompleta za osnovo, a ne? Imate že preskrbljeno. A hočete, da žrebamo? Kdo bo imel kjer komplet? Ok. Komplet, kakšne stvari bomo da gor na Peta šefa sem, en šef pa ti. Kdo bo prvi izbiral? Tisti, ki zmaga trikrat v kamen, škare, papir, znata? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nikoli nimaš. On prvi izbira, a boš imel ta komplet ali pa tega? Tega? Ja. Ok, vzemite ga, odneste. Bivak se postavlja na ravni površini. Prosim vas, kolegi, samo malo še, samo malo. Kolegi, pazite, da bo na koga dopadlo. Evo, mislim, da imaš dobro skupino. Samo sekundico, če mi dovolite. So ful zagreti. Ej, poslušaš! A lahko poslušate? Prosim vas, uporabite materijale iz teh dveh bivakov. Ne?
kot sem rekel, lahko se odloči, ena skupina bo imela tega, druga skupina bo unga imela. Lahko, prosim. Dej. A boste žrebali? Na, hvala. Ali boste oboji z obeh pobirali? Ali pa u nas skupina Boste sitni, no dajmo jih. hej. U nas skupina prav zbirala, ukvirjala, zbira. Ok, Torej bom jaz biral, vsem. zbiraj, iz katerega bivaka boste pobirali dol. Tega, kaj pa je samo ena kapa. Ok, dajmo tega. Da bi vak. Ok, jasno? Pa tistih dveh tavelkih se ne uporablja, ne podirajte tavelkih. Tavelki se ne dotikate, jasno? Tic, 3, 4, daj! Ma kaj ni boljše tam, da ne boste toliko nosili? Se boste ušteli, vam bo zmanjkalo cajta. Boljš mal bližje. Pa kar na hrbtnike dol, dajte jih na en kup, da boste lažje. Aha, ta te ne moti več, ta te pa zdaj začela boleti. Mišice, a si ti navajen hoditi drugače? A bi ti odložil hrbtnike? Paš bi ti potiska na noge in ti obremenjuje, ne? Lili, na kup, kako boste rabili potem? A zdrži. Ej, dej, tim. Ja, zdrži. Tim, a damo to na pol. Ja. Sam probija če ga na polovici. Ne. Na tem je vse troje. Juž. Kaj naredimo s tem? Pa čakaj, maknemo še enkrat. Teta male so bilo Hodite malo bolj debelejši. Kaj misliš tam? Se upa sem kaj iti. Da bi malo bolj si kontrolali. Ne, sam podebelejše jih. Ej, te palci ne bomo ven, če bo lahko. Ej, gledam ga vino. Na hrbtnike lahko odložite, sam da jih ne boste pozabili tukaj. Kolegi, na hrbtnike lahko odložite na eno mesto. Evo, tleh damo kar na kup. Aljaški kosi. Ej, evro bo bilo. A to je tudi dobro, tega že spilo. Pazi, prevrnil se vam bo. Hej, Ne bo se. bo, lej. Naprej se vam bo prevrnil, poglej. Vidiš, se premika. Dej, To od spodaj da je bilo naprej. ne, te dve palce bolj sem povleč od spodaj. Tako, super. Ok. A je bolj trdno zdaj? Je, ne? Ok. Ej, ne zdaj le slabo. A veš, kjer prednosti so oni? Dobro, ne. Oni so bolj veliki. Svet, v kjeri skupini si? Drugi, ne? Priden. Lepo palcu si najdu. Kar preslon je zdraven, ne rabiš se mučiti s tiste, veš? Tukaj imaš malce. Čaki. Još imamo tukaj, da vam se zbudi. Ovo da baleše, da baleše. Jaz tudi. Evo, da baleše. Imaš lahko to palce razmetane, pa te pol nisi šteje. Vabi. Ne, nismo. Oni imajo neko slab material. Ja.
boljši nismo. Zdaj še zdaj je treba dodati, koliko smo še kar liste. Ja, dej. Še par palec rabimo. Kaj poberite vse palce, veš, od spodaj, ki je še nekaj zihar ostalo, veš, niste še dobro odkrili. Listi noter. A že kar list? Skupaj, ne skupaj. Čim več skupaj. Pa kje je lejk lukno? Vse kjer se lukno, te kar tukaj. Ej, tu. Ne po te vejice, ne pa po palce. Jaz grem vejce. Ok, bomo spet po vejce. Še imamo kleja neki. To se šteje. Rus. Babi. To se šteje kot vejca. Ja, to se šteje. Yes. On te nam gre. Prvo od spodaj, zdaj posluši, no pa je dobro. Čakaj, zato je. Ali lepo je povedati, da bomo dali. Tam moramo liste dati. Če ne bo veter pisal. Tako, ja. Tam ne metati. Ne medati. Fanta, torbo date lahko dol. Ja, daj torbo dol. So ali pa niso? Tim, daj torbo dol. Gospodin, počim več. Gledajte še tle malo. Dajte vejce. Bravo. Kar da je gor. Zdrav, pa lepo da je izpodi. Ej, Marce. Da je večji. Ej, vidimo. Pusto bomo na koncu. Super, čim več palc. Ej. To bo v nekoga preletel. Ja? Kaj bi? Po drevesu? Po to vejo? Joj, raj ne. Verjamem, da znaš, ampak čak, lej, ti jo jaz. Oba. Ta itak že čist krhka, veš, razpada. Ne bo dobra. Hej, čakaj. Pricam, vama pokažem, lej. Sem jo prinesi. Pa jo daj tukaj med te dva drevesa. Tako. Tako, kar daj. Poravnejo, vodo ravno jo daj. Tako. Tako. Probaj v drugo stran. Čakaj, sem mal. Kar spust. Ko jo daj. Opa. Vodja, kako vam gre? Ja, jaz bom več razlagam, ko pa delam, ampak po redu. Maha, okej, no premah. Daj še nabiri, Maha, še nabiri. Daj me. Zdaj pa druga.
Čak, dajmo luk nas. Tukaj še ful, Sukli, sukli. Živijo. Kdo je pa v vaši skupini vodja? Ti? Kako vam gre? Super. Vsi se trudijo, to je važno. To, bravo, točno to. Čau, Filip, kako vam gre? V redu. O, ma že pokrivate vi. Ja, hmalu bo konec, ja, ko bo treba iti na kosilo. Samo ena kapljica gre gor. Čim več pokriti. Če ko misliš, da je dobro pokrito, je premalo. Imamo tako sprehode po 3 ure. Tudi? Tudi? Ja. Ok, super. Vsak dan malo drugače, veš? A res? Glih prav, zvečer boš vse porabil, verjemi mi. Ja, ja. Tako, vsak dan neki, da vam je vedno zanimivo, pa da je vsak dan malo drugače. Aha, eni tam dol pobirajo. Priden, piješ vodo, tako je treba. Aha, nosijo praprot, bravo. Kako greva? Vem, da vam gre dobro, da že pokrivate. Ej,